Ne izkazata vhodih drama v eno dejanje. Stara sem 40 let. No, bila sem. Prejšnji mesec sem jih dopolnila. Kako čuden stavek, da človek začne govorani. Morali bi me videti pred 20-ih. Zgledala sem kot punčka. Zdaj si smo? Maja pride. Kdaj? Ne vem. Bo pripeljala Tijana? Nogavice, spodnice, modre cihlače, majice, dolge in kratke, vetrovka, jakne... Pen? Fak. September, ja ne? Študij se začne oktobra, če se ne motim. V kino grem. Kdaj je september? Ob 7:30. V Ljubljano? Ja. S kom? Zarobljen. Glej, da boš kaj hodila domov. A boš? Ne tako kot Petra. Takrat sem bila pripričana, da bom nekoč zdravnica. To se ni zgodilo, ker sem po 3 semestrih pustila študij in naredila sprejemne na likovni akademiji. Mama je znorela, milo rečeno. Danes, skoraj 20 let potem, vas vse lepo pozdravljam. Danes je res lep dan za me, pa tudi težek, ker... No, mogoče se nekatere stvari vračajo, za katere sem mislila, da sem jih že pozabila in... Kaj greš, ali kaj? Ja, Petra pride po mi. A veš, da bomo prvič vsi na kupu. Kdo? Odkar očijo ni. Obsedena sem z anatomijo. Ostanek mojih študentskih časov, ko sem gledala trupla, in tega, da je moj oče še pred mojim 20. letom umrl zaradi zamašitve interventrikularne veje leve kordonarke, ki se ji reče vdovka, ker pa za sabo pušča vdove, v tem primeru mojo mamo. Ne vem, zakaj vam to sicer razlagam, ampak... Ja, fuj, prosim. Tamar. Kaj, ja? Če ti bo kdo težil v Ljubljani, ga bom prišel prefukat, ok? Sej, bo Robi. Robi je DJ. Dej, prid vsem, kaj. Težko vozim, se veš. Ja. Slikam večinoma člane svoje družine. Tisti človek, čigar prebavila so kače, jetra koža rečega premoga, srce pa otrok je moj brat, Mari. Začela sem s tem, da mi je dovolil risati ušesa. In zato se ti zahvaljujem, Marjan, čeprav danes nisi prišel. Avto sem videla, prihajata. Težko zgrešiš tak star avto, a ne? Marjan se boš obnašal. Kaj? Boš vsaj ta čas, ko smo vsi skupaj probal biti normalen. Ko sem drugač prezadet, mat. Ti, oprostite, te zamujava na grobu svojo. Zdravo, zdravo, kako ste? Ste vedel? Aj, sem vesel, da smo spet tukaj. Fan vas je videl vse na kupu, a ne? Pa tak lep dan je. Kako malo? Skoraj prelep za september, a ne? Tamara, si redi? Ja. Ja, Janez je prinesel urodje s sabo, kot se prosila. Ga je kupil pred kratkim, tako da je zelo vesel, da ga bo lahko preizkusil. Tako, preveč vesel. Kaj pa rabimo fucking urodje? Kjer li ja fucking puščam? Besede. Kje? V
zgornji kopalnici, Marjan. On se očitno sploh ne umiva rok. Bova skupi, Marjan. Dej, urodja je za oba dost, a ne? Za vse štiri rakce. Za tri četrt sicer nimam pojma, zakaj se uporablja, ne? Recimo tole, kaj je to? A veste, kaj je to za eno urodje? Na eni sliki je Robi, ki ga nisem videla že leta. Bil je moj prvi fant. Na nekaterih slikah je tudi Janez. Janez je bil novinar. In takrat, 20 let nazaj, je bil Petrin dolgoletni partner. Petra je moja sestra. Ne vem, mogoče bi se morala držati govora. Napisala sem sicer ga, ampak nisem preveč praktičen tip človeka. No, tudi Janez ni bil. Spet sem bil praktičen tip človeka. Sam bolj skrit. Nekaj tacga. Janez, daj naštej par strojev. Stružnica, cirkularka. Stružnica, cirkularka, primež, tista, kako je že... Bormašina. Ja, bormašina. Pa tista, kako je že, Marjan? Krožni, žagalni stroj, ravnalni, skobelni stroj, debelinski skobelni stroj, tračni, žagalni stroj, vrtalni stroj, reskalni stroj, brusilni stroj. Jaz imam kino. Dobro, dobro si to naštel, Marjan, bravo. Ja, ja, Ata Rafko je povladal to, se sem skozi vsev pri njemu delavnici. Očitno te je naučil tudi pit, kar je tudi obvladal, a ne, Marjan? In potem mora Janez prinesti urodje iz Ljubljane in zrihtati stvari, ker jih ti nisi sposoben. Ej, dosno, sto let se nismo videli, ne bomo zdaj tako. Komu ti to, Petra? Tudi te. Meni. A gremo kar šraufat? Kaj se razburjaš nam? Se ne razburjam, no, se te skoraj vsak dan pokliče. Pa ne mi reči, da včeraj me nisi, no tega. V sobi zraven bo tudi pogostitev za popitni, nekaj malega, nič posebenega. Moj oče bi bil sigurno prvi par mizi in ne bi dosto ostal za vas. Res je bil ogromen. Mehek, zunaj in znotraj. Prav sem na slikah malo pretiravala. Si mogoče me poklicala? Včeraj je resni. Potem me ne vsak dan, ne? Se zdaj ima v avto, se bova večkrat pripeljala. Je no? 10 let star. A ja? Petra je rekla, da imata nov avto. Rekla sem, da ima v avto. Pardon, mislila sem, da je nov, Janez. Novi avtomobili so največji napredek. In ena najhujših stvari za okolje. Tvoj avto je dizel, mimo grede. Slišal sem ga, ko sta štartala z Ljubljane, tako je glasa. Najslabši za okolje, zato ne biti pameten. A je prav? Marjan. Ne, se ima prav. Jaz, kaj si ga bolj kupil? Ker je bil poceni. Tudi revni moramo biti mobilni, a ne? Noben ni reven tukaj, pa kaj se greste? Janez, bi ti pivo? Marjan je že začel brez nas. A vidiš ti to, Petra? Kaj sem pa tazga rekla? Sem kaj tazga rekla? Popovdne je, skor je vikend, en pir sem si odprl, pa... Ti do povdneva nisi buden dočakal že leta, tako da si do povdne res ne moreš pivo odpreti. Kam pa zdaj greš? Petra, a veš, da Maja pride? V sklad. Ne vem. A bo pripeljala tjeno sam? Upam. Janez, kaj bi spil? No. Kdo pa? Hita. Ja. Čiko mi je zmanjkalo, ja. Petra mi daš in čik. Jaz? Se Petra ne kadi, a ne Petra? Ja. Mislim, ne. Grem skuhat kavo, ne jedi mi kavo. Robi mi je pisal, Fina mi je ob sedmih, ne okolo osmih. Kaj še kreten si ti, Marjan, res? Kaj? Čik sem te prosil, kaj pa je to takega? Dobro, viš, da ne ve, da kadim. Ja, tega pa nisem. Janez, prej, ne, a veš, sem mislil, dizel pa to, ne, zdaj bavo sem se. Ne se sigerat, Marjan.
Se spomnite plošč? Oče jih je imel na podstrešju, nekaj časa po tistem, ko je umrl, sva jih s bratom našla in jih gledala. Samo gledala, ker jih že takrat nisva imela kje poslušati. No in včasih sem se tako počutila glede, no, glede življenja, ne. Dokler nisem začela risati. Kot da nimam aparata, s katerim bi spravila stvari v svet in... Krasno se boš imela kot študentka, Tamara. Ne povem. Res, res. Jaz sem se bil super kot študent. Ja, jaz boljš ti zdaj. Ne, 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 ne vem, drugač, ali kaj, ne, ha? Ja. Pa je drugač v redu, mami, mislim. Te res zanima? Ja, itak da ne, ja. Vprašam. Ja, ne, ja. Veliko stvari sem imela v Ljubljani, sem selitev, predvsem tu, nisem, ne bom sem avto, nisem ga niti imela, pa... Sluji, zakaj se moram zagovarjati pred tabo, Marjan, res? Jaz tudi ne. Horoskop pišem, da ne bo v zraku visel. Sam sem začel tem govoriti, nič ne v zraku visel. To je cool, Janez. Ja, cool, cool, ne, Tamara, hvala. Plača mi, okej. Okay. Boljš, kot je resne stvari, ki zgleda, da nikogar več ne zanimajo, ti reveži, pa samomori, pa ne. Življenje ni potica, a ne? Viš kaj, Marja, jaz sem čist dost tukaj na obisku, jaz imam pač svoje življenje, ne? Ti ga pa očitno nimaš. Tebi je lepo doma, jaz moram pa delati, da kaj imam. Želodec in hrbet me budita. Jaz sem rodila 3 otroke in hodila v službo in to hišo zgradila skupaj z očetom. In naj vam nekaj povem. Vsako sekundo in vsak trenutek dneva me je boljel hrbet. Želodec pa tudi. Teži spet. Ti teh problemov nimaš, Petra, ker še niti trenutka v življenju nisi resno delala. Zakaj bi te pa kaj bolelo? Žuljev in hernije ne dobiš od globokih misli. Vidva sta že 7 let skupaj s Petro. Ne, ne, zelo fajn film, pa zadnjič igra in... Kje sta se že spoznala? Na njenem literarnem večeru. Te lahko nekaj vprašam? Ja, seveda. Si prebral njeno knjigo še preden si jo spoznal? Najprej sem slišal neke strani, ko je brala iz nje na tistem literarnem večeru. Potem sem jo pa kupil, da mi jo je podpisala. Hvala Janezu. In potem sem jo prebral. Prebral si njeno knjigo in si si še zmeraj odločil, da jo hočeš pofukati. Kakšen kreten si danes? O kateri knjigarni pa, Janez? Tisti majčkani, ki ima zelene police? No, tako hecno. Kaj pa je hecno, mami? Hecno je, da tam zdaj delaš, Petra. Kot bi slikar bil snažilka v galeriji. Mami! Kaj? A ni tako malo podobno to? Delo knjigarni je začasno. Super mi je, ker sem med knjigami, nobenega folka ni, ker jih itak noben ne kupuje. Veš, koliko preberam? Ni važno, kaj si, glavno, da si srečna. Da sta srečna, to je vse, kar si morate vidva želeti kot par. Vsak začetek je težak, 7 let pa 7 let, najprej nimaš ničesar. Potem pa počas pridejo nove stvari, stanovanje, avto, otroci. Mende gre za ful lep film o Van Goghovem življenju. Jaz sem Marjana imela, ko sem bila stara 19, veš, Janez? Tako, tako. 12 ur je trajal porod, Marjan. Fino. In potem sva s lastnimi rokami zgradila to hišo, oči in jaz. On je postavil firmo, korak za korakom. Vse boljši in boljši je bilo. Ampak potem je prišla pa kriza in takrat nam ni bilo nič preveč fino, a ne da? Kriza, kriza, samo kriza, samo o tem so vsi govorili. Razen oči ne. Ker je imel en svoj ponos. V obdobju, ko sem šla študirati, smo imeli zelo težko finančno situacijo. Bili smo gradbinci. Oče je umrl, finančna kriza je bila nekaj let prej. Našo lepo hišo sem tudi narisala. Zdaj je več ni, vsaj ne v taki obliki. Narisala sem jo po spominu.
Tako... Tako, kot sem jo pogosto sanjala. Mami, mislim, glede na to, da se malo stvari kvarijo, piši pa to. A imaš dost denarja? Ali kaj? No, kakšno vprašanje, prosim te lepo. In če ga ne bi imela, kdo mi ga bo pa dal? A ti? Mami, ni zdaj treba. Grem se jaz zdaj malo lotiti tega lijaka. Lahko, ne? Da ne bo potem prepozen. A, Marja, ti mi lahko pomagal, a? Res bi rabil še en par rok. Kaj? A, rad bi imel nekoga fajn zraven, da bi ne bo dolgčas. Ne vem, kaj se vidva gresta. Greva. Oprosti, nočem se vtikati, nikoli se ne vtikam v vaše življenja. Ampak, a tebi to v redu, Petra? Kaj, če mi je v redu? To, da je Janez brezposeljen. Če se ne bi držal svojih načel, ne bi več mogla pogledati v oči. In kaj je s tem dosegel? Meni pa všeč to, kar je Janez naredil. In? Kaj mu to zdaj pomaga? Ti se drž svoje poti, Tamala. Tiste, ki si jo začrtala. Zdravnik imate vedno službo, bolan je vsak. Bere pa skor noben več ne. Zagotovo bom nekaj ljudi danes pozabila pozdraviti. Recimo... svojega profesorja, ki je tam zadaj. Pa skoraj sem pozabila pozdraviti svojega svaka in sestro Petro. Sej ne vem, mogoče sem jo že, a sem te že. Evo je, upam, da Matija nas s sabo. No, dosta pride. Da mi ne boš se prekavala, Maja, sa zanimljeno. O, Maja. No, hvala, Alan. Marja mi je rekla, da boste vsi tukaj in da ne hodim, ampak... Maja, pa super, da smo vsi gre, ne? Ja, ker vse se, Maja, je. Lela, kam greš, Katarina? Naleče? Jaz grem. V Ljubljano, študirat. Kaj greš pa študirat? Medicino. Stravnica? Kaj si bila tako pridna v srednji? Ja. Wow. Wow. Mislim, jaz tega ne bi mogla. Nikoli ne bi mogla medicino študirat. Oh, seveda bi lahko. Zelo lepo zgledaš, Maja. Ah, kje? Ne vem. A res tako misliš? Ja. Petra, ti lepo zgledaš. Hvala. A ja pa, sožalil sem, drugač, res. Moje globoko najiskrenejše sožalje. Hvala. Hvala. Kaj bi dala, da bi mu še enkrat stisla na roko? Mu še enkrat pogledala v oči? Ja, a ne? Ampak na oblast sem nabalil. Vemo. Ja, nabalil, že planiran, vse plačam, dva tedna. Malo več. 17 dni, ampak nisem mogla, res. Lepo so žalje si poslala tisto po poštu. Hvala. Sama, ne? A, zakaj pa umrl? Infarkt ga je. Ga je, a ne? Srce je pa tu. Srce je, a ne? Kje pa je kaj ti? V avtu sem ga pustila. Zakaj? Ne pride motor. Vse ima klimo. Ne pride sam, Maja, no ne pride motor. Ma hecam se, pri Kristjanu je ostal. Reci njo. Sem jaz dobra, na furico brga. Petra, si mi verjela? Super fura. Sanje. Kaj hudiče pa to? To pa ni šlo po planu. Marja, čau. Ja. Ne. Je ven se bo tam pogovarjala. Nekaj bom najprej popila, a bi šlo. Ej, ampak kakr tako je umrl v šoči, ali kaj naenkrat? Lej ti njo, ta analitični um. E, ne boš se pogovarjal z mano, Marjan, okej? Okay? Jaz se pogovarjam s tvojo sestro in ona se pogovarja z mano. Ne pogovarjaš se, ampak sprašuješ neumnosti. Neumnosti, ja. Edina moja neumnost je bila, da sem ti takrat na tistem koncertu dala. Ja, od infarkta je umrl. Zamašila se, mu je žila. Vsej to je pogosto smo. Slabo. Kako slabo? Res ful mi je hudo, da sem pogreb zamobila. Ampak bila sem na Baliju dva tedna, malo več, 17 dni. No, tako da itak ne bi mogla priti. To ste bili vsi trije? Budo trije. Jaz pa Kristjan se nijem nobenega drugega.
ne. Tijan je bil pri njegovi. Ni za otroke eno tako potovanje predeč. Daj ga kaj pripelje, Maja. Pogrešamo ga. Joj. On pa vas niti ne. No, je pa res, da ima tebe Petra rad. Petra, enkrat si ga nosila po stopicah in ste se igrala, da plezata na goro. Zelo Juška, na ni? Je, ja. Si bi ga pripeljala, ampak veš, kako je. Otrok je otrok, ima neke svoje poglede in želje in... Petra, zakaj pa nima ta z Janezom otročka? Tako si dobra z njimi, a ni, Katarina? Ja, druge stvari so nama trenutno pomembne v življenju. Don't say a word. Razumem. Res razumem, Šteka. Vidiš, to pa jaz poštujem. Kakšne druge stvari? Druge. Naštej jih. Ben, naštej jim leti. Ja, prosim. Potovanja, izobrazba, hrana, obleke. Ne vem, denar imava za stvari, ki jih rada počneva. Nikamor nista šla že leta. To za obleč sem ti jaz kupila. Doktorat si nehala pisati avtomata pa stvari. Jaz sem se imela tako zelo fajn na mojem potovanju. Tako da te razumem, zelo te razumem. Janez, a rabiš pomoč? A ne, ne. Ampak vsem pri. Maja, Maja, prosim, trper kaj Tijana. Lahko pride tudi Kristjan, bom poskrbela, da Marjana ne bo doma. Ja, ko pri bo, Katarina. Grem jaz sem na recija, prav. Poskus se zadržati, Petra, lepo te prosim, ker... Ker kaj? Ker pa ne bo Tijana pripeljala? To je vsi smo zdaj talci, ti glupe pičke. Kaj sede? Ker se ti hočeš igrati s Tijano. Pokličijo, daj da se ki dobi, pejdo, ne rabimo mi nje tle prenašati sam zaradi tega, ker si ti osamljena. Dej, Petra. Kaj? Jaz nisem nič osamljena, Petra. Rada bi, da bi se kdaj pa kdaj mogoče vsi zbrali in se imeli lepo, a ne? Tako kot se za družino spodobi. Se imeli lepo, si kaj povedal, kaj pojedel, imel skupen album. A mi razumeš? Imel bomo skupen album. Okej. Na Facebooku. Ej, kjero miro je to? A ima dole vsi, kaj ful podiši. A ja, viš kaj, ta mama, si bila ti blond, ko si bila najhna? Svetlejša, ja. Sem prebrala, ja. Kaj si prebrala? Tvoja knjiga. Kaj ti si prebrala tih vdih? Všeč mi je bila. Tista punčka, ki se pojavlja kot duhec, tisto je ta mala, ne? In tisto drevo, ki raste skozi hišo in zveja mi dela praske, v nebo je pa vaš oči. Pa zelo so mi bili všeč netopiri, ker so znali šah igrati. Ful sem se smejala, res. Tako govorijo komarjan. Tako je što se skozi pokala. Rada bi med nami pozdravila tudi Majo. Maja je kasneje v mojem življenju postala dobra prijateljica. Čeprav je bila najprej bratova partnerica in se nisva tako dobro razumeli, vidiva se redko. Preredko, a ne? Ker te ni veliko v Sloveniji, Maja. Kdo sem pa jaz v romanu? Meni se zdi na tebe ni, Katarina. Ampak jaz se ne spoznam na te stvari. Naj Petra pove. Ne vem, spomnim se. Katarina, točan, sem ti hotel reči, da mi je Kristjan povedal in ne se je v redu. Prosila sem ga, da ne ide. Ja, ampak omenil mi je situacijo, da si prišla do njega na obisk, ampak ej, tega njegovega frenda Igorja ni več na pošti, veš. Mislim, ni več v upravnem odboru, zdaj je pri železnicah, ampak to... Maja, ni treba. Če bo redu je. 20 let ne delaš več na pošti. Ja, zdaj te ne rabijo, Katarina, veš. To pa še rab pošto, če imamo e-mail. A si hotla nazaj? Ne. Vprašala sem. Ampak sej... Kje me bodo povzel? Ne zdaj mogoče malo bolj štekaš? Ja, samo ti si mlada in izobražena. Ma, veze, vsi smo v pizdi, mami. Besede. In ni res. Ti si sama kriva, to je bistvena razlika. Ja, ne veva, kaj narobe. Ej, ne se ti, da voda teče, tako da... Bom. Mora biti nekaj zgodovoda, ne? Ja, ne, sej bom, sem ne vem čisto točno, kaj narobe. To je tako, kaj takrat...
ker sem bil majhen, pa sem jedel brokolije, pa sem si predstavljal, da je velikan, da sem velikan, ki je drevesa, ne? Pa nisem bil velikan. Janez, a si ti pijen? Marjana stapila? Ne. Pa voka ga. Mogoče sva šla malo še v garažo, no? Fotel v slivoko? Jaz sem več spil, pa sem čist normalen, jaz ne vem, kaj mu je. Kako ješ pa vozil? Bom jaz posila, gremo kar zdaj. Mal so se pogovarjala z Janezom. Ja, ja, čist malo, ne preveč, ne preveč. Tako, ne, Marjan, ne smeš. Petra? Ja, kaj? Ne moreš človeka naterati, da horoskope piše, če je v resnici borc, Petra. Najprej to. Kaj? Mislim, sem nič naterala. Rekel mi je tako. Čim, zakaj? On je velikan, ki je drevesa, pizda. Kaj pa če je... Ker je treba nekaj delati, se jaz to delam v knjigarni, pa kak se mi pa gresta? Ne, mene je zložal Petra. Ne zdaj popustiti, kako so se zmenila? Jajca. Točno tako, jajca. Jajca. Besede. Pardon, joj. Aj, to je nikor, kaj. Jaz vidim, da Janez trpi in sem mu pač moral pomagati. Aaa, zdaj vidite, kaj se me slova prenašati. Ja, ja, res je bolj bolj. Ja, če bi mi bilo lepo, bi ostala s tabo, aj. A si se držganče poslovila od vseh? Vsej zato si prišla, ne? Ali kaj? Katarina, Tijan res ni hotel z mano. Dejansko sem ga imela že v avtu, pa je znova in začel gristi in pol sem ga pustila doma. Maja, a griste kam? Ja. Kam pa? Ja, lejte, Slovenija ni držala perspektive, ne? Kako to misliš, Maja? Ja, tako, Katarina, točno tako, kot sem rekla. Dost priložnosti sem dala vsem. Tep, Marjan, ne moš reči, da ne? Pa vsem na državi in ljudem in goram in morju in... Ne vem, gremo pač. Kam? En manjši kraj na severu Nemčije. Tam je podjetje, v kjerem dela Kristjan. Imenuje se Kleinstadt. Kleinstadt je kraj, ki sem ga rada risala. Rišem ga stalno. Spreminja se, glede na moje želje in... Strahove. Je kraj, kamor bi šla najraje in kamor ne bom nikoli šla. Sem rekla, da ne znam govoriti, ampak... Kdaj pa greste? Čez 3 dni. Mislila sem, da bi mogoče pripeljala Tijana sem. Ga bom že prepričala, no, da se vidva malo podružita predali. Maja, pripelja ga, prosim te. Ni šans, Mat. Pred ga sama pogledaj, če hočeš. Nemam niti občutka, da je moj sin. Ali je bil tisto, ker sem mu poslal po pošti? Tista lekca? Ja. Ampak jih že ima, tako da smo jih kar zaprte pospili. Marjan? A veš tist bico zajcu, ki sem jih do takrat na bregu povedal? Zdaj sem ga pozabila, pojma nimam kaj pora, neki zajc pride, pa pol medve te diđaja kaj, ampak nisem pa pozabila, kako si mi ga fajn povedal. Kristjan je pa kar resen moški. Sem hotla povedati ta vic, pa si mu ga nisem upala. Nisem vedela, če mu bo smešan. Pa itak sem ga pozabila. Čekaj, glupa, kaj govorim? No, kaj ne rečem, adio. Pa tako res fajn familija ste. Obljubam, da bom še kdaj šla na letalo in prišla na obisk in se bom... Ni treba hodati, Mara. Prosim? Ni treba hodati, res. Se zdaj imaš svojo družino, no? Ja, ampak se... In v življenju je treba sprejemati neke odločitve in ti si jih. To spoštujem, zelo. Pač ne bo Arno. Marja, a veš, ko si rekel, da nimaš občutka, da je Tijan tvoj? Hecno, a veš, da je Kristjan isto rekel? Mislim, itak ni njegov. Sam, predlago je tako, no, da ne bi bilo problema, če Tijan pri te postane. Mislim, da njemu ne bi bilo problema. Pač malo sva se ga ne videla, pa je to rekel. Sam, ti tudi nisi za to, ne, Marja? Pa kaj na jaz? Včasih res ne vem.
Ampak jaz pa tudi tako nisem bila glih mama, ne, nisem tako. A bi rekla takole, kaj me vidite, da... Vprašanje časa, da ti bo vzela otroka, glede na to, kako si se obnašal do njega. Mami, daj ga pust. Jaz mi pa rada slišala, Vico Zajcu. Kaj sem ti govorila? Kaj sem ti skozi govorila? Marjan, daj, povej, Vico, prosim. Zgubi si vse, kar si ker si najbolj nesposoben človek, kar jih poznam. Ej! Mami! Ne pove, Vic! Ja pa ne pove, ta trapast, Vic, meni vse ne. Ne mene do Zajca in mu reče, če bi lahko bil DJ na njegovi poroki. In Zajc reče, sorry Medo, že imam DJ-a. In pol Medo reče, a bi lahko bil fotograf na tvoji poroki. In reče Zajc, ja, fotografa že imam. In pol reče Medo, a sem lahko vsaj kuhar na tvoji poroki. In Zajc, sorry Medo, tudi catering sem že naročil. Medved reče slabe volje, a ta tvoj catering streže tudi zajčjo obaro, tako kot jaz. In je zajc nekaj časa tiho, pa pa reče, pa kje si, DJ Medo? Zakaj pa zdaj jokaš? A ti začni se ukvarjati s tem, zakaj si ti nesrečna, ne pa zakaj smo po tvojem nesrečni mi. Prosim. Pa ne biti pametna. Vem, kako si fotru težila zadnja leta, sej sem tle ždela, najedala si mu, božjo mater, kako je nesposoben, da je firmo potopil, da preveč pije, da preveč kadi, vse tvoje parole sem znala na pamet, kak pesemco. Tamala. Marjanu sem pomagala pisati prošnje za službo, mami, ful sva jih napisala, za milijon podjetij. Obleko sva šla kupet za razgovore, veš to? Ali pa oči umrl in je rekel, da jih ni nikoli oddal, ker se je slabo počul, želodec in hrbet pa to, ampak enkrat sem ga slišala, kako so ga klicali, da je dobil službo, pa se je zlagal, da jo že ima. A nisi nikoli pomislila, da te mogoče pač ni hotel pustiti same? Nisi, ne? Ne, ker tako, kak Petra, včasih pač ne veš, da je še kdo drug na svetu. Kaj? Kaj, je to res? Kaj, je res, da včasih ne vem, da je še kdo drug na svetu? In spet se o te pogovarjamo, a se ne? Pač sem, a ne? Mogoče pa nisem hotla hoditi domov, ker me je vse preveč spominjala na očeta. Sem nas vse. Nič poseben ga nisi. Ja, to že nekaj časa vem. Same si, veš. Ja. Ampak ti si z vsem zadovoljen. Z vami vsemi sem, ja, ker ste tako fajni. Ne, res to mislim. Sabo sicer nisem, a ne, zakaj bi pa bil? Mislim, trudim se. Tako da te razumem, Petra, zakaj včasih ne moreš biti dolg v moje družbi in da veliko hodeš na sprehode sama. Samo ne moram se ti umakniti nikamor, a ne? Vse bi se ti, res bi se ti, ampak je malo tisto najeno stanovanje, a ne? Ja, ampak, ne? Jaz imam zelo težko. Zelo, zelo težko. Najbolj, nikoli bom... Ne, Katarina, veste kako je to, ne? Ne, ne. Ne, tako da ni Petra kriva, no? Ni Petra kriva, ker vem, da bi ona... Kaj to? Neč, mami, neč. Ona bi jih imela, res. Bi jih, ne. Sam jaz jih ne moram imeti. Tako. Koga otrok? Vse te stvari bo uredila medicina, Petra. Mami? Ja? Pa pomaga. Kaj? To, da se s fotom
Slišim te, kako se pogovarja z njim. Jaz sem probal pisati, ker govorim težje. Mislim, ti pišem z enim kurcem, ampak sem probal, ne? Fotru in še malo. Hecno je, da ste bili kar podobni pismi. Če nekoga nimaš, če nekoga ni in ga ne bo, imam občutek, kot da ste oba isto daleč od mene. Mami? Bila sem otrok, ko sem te imela. Nič nisva imela s fotrom, samo tebi. In res sem si želela edino to, da bomo vsi srečni. Oprosti mi, če je zdaj tako, kot je. Res mi je hudo, Marja. In zate, Petra, nisem vedela, da... Mislila sem, da boš srečna v življenju. Da boš ti srečen. Ker sem bila jaz tako srečna. Da boste vsi trije srečni, da bomo vsi štirje srečni, da nas bo vseh pet srečnih. In mislila sem, da bova z očetom to srečo spremljala dolgo časa. To sem mislila. Pa stvari ne grajo tako, a ne? Enkrat ne bo ničesar več. Ampak, zdaj smo še. A nismo? Voda. Kaj? Voda je nekala kaplja. Ja! Ja! Tale moj govor je bil fucking predolg. Mama bi najbolj še rekla besede. Mene bi to jezilo, ampak ker je ni več med nami, še kako leto je ni več, a ne, Petra? Ja. In zdaj to pogrešam, kaj ne rečem. Evo, mami, to je tvoj album.